Hvala, lepo pozdravljeni. Najprej nekaj besed o našem programu na področju javne uprave in političnega sistema. Nameravamo z ustavno spremembo ukiniti, odpraviti državni svet, seveda z iztekom njegovega tekočega mandata. Druga stvar, predlagali bomo ustavno spremembo, s katero bi bila v celoti ukinjena poslanska imuniteta. Na področju javne uprave bomo nadaljevali z izvajanjem programa odprave administrativnih ovir. To je tisti segment, kjer smo bili v tem mandatu uspešni. Štartali smo program odprave administrativnih ovir, zbirali predloge za poenostavitve postopkov, vsako leto sprejeli program odprave administrativnih ovir in ga tudi vsako leto v visokem odstotku realizirali in na ta način poenostavili številne postopke za državljane in za podjetja. Kar se tiče podjetništva, nam to izrecno priznava tudi obrtno-podjetniška zbornica, ko ste verjetno zasledili. Torej, končno nameravamo odpraviti upravne zaostanke, ki smo jih v tem mandatu več kot razpolovili, torej bistveno zmanjšali tiste zaostanke. Tako obljubimo, da bomo ponudbo elektronskih storitev še krepili, tako da bodo preko interneta na portalu e-uprava na voljo vse storitve javne uprave. Sicer se bomo pa zavzemali za to, da bi bil čim večji del plače javnega uslužbenca odvisen od delovne uspešnosti, torej od njegovih delovnih rezultatov.